Drage pevke in pevci, dragi ljubitelji petja, dobrodošli na pesmi Pomladi 2017, območnem srečanju otroških in mladinskih pevskih zborov z območja 9 občin, ki jih pokriva javni sklad za kulturne dejavnosti območne izpostave Ljubljana okolica. Z današnjim koncertom zaključujemo 3-dnevni festival otroškega petja, na katerem je zapelo 27 pevskih zborov. V Medvodah in na Škofnici smo jih slišali 18, danes pa bomo prisluhnili še 9. Kar se naju tiče, se bo mlad zares lahko začne. Besedo predajam gospe Meki Trček, ravnateljici osnovne šole Brezovica. Pozdravljeni na Brezovici, kjer tradicionalno že gostujemo revijo pevskih zborov. Pri nas smo s prireditvami kar skoraj po tekočem traku, saj smo v zadnjih 12 dneh pripravili in izvedli kar 3 prireditve, od katerih je tale ena obsežnejših, mogoče najpomembnejših pa je bila prejšnji torek, ko smo otvorili začetek projekta Skupaj smo večji. Na vseh prireditvah nastopajo tudi naši pevski zbori. Naše pevske zbore pa povabijo tudi na zaključke prireditev, ki naznanjajo zaključke projektov, ki se počujejo v Sloveniji. To dokazuje, da so naši pevski zbori dobri in da na takih prireditvah pridobijo še dodatne izkušnje in motivacijo za nadaljne delo. Verjamem pa, da ste vsi tukaj danes prisotni pridno vadili vse do današnjega dne in veliko minut preživeli na pevskih vajah, kjer ste pridobili poleg pevskega znanja tudi še veliko drugega. Predvsem znanja iz sobivanja, kar je zelo pomembno, da znamo živeti drug z drugim. Da pa rad poješ, pa potrebuješ srečo v srcu in pa navdih. In verjamem, da ste to dvoje danes prinesli seboj in da boste razdelili vsem poslušalcem v dvorani. Tako da vse poslušalce vabim, da se pripustite na vdihu in sreči, ki jo bodo delili naši pevci in na koncu vse nagradite z gromkim aplavzom. Hvala. Revijo bo pozorno spremljala doktorica glasbene pedagogike in izredna profesorica na Akademiji za glasbo v Ljubljani, Branka Rotar-Pance, ki jo med nami prav prisrčno pozdravljamo. Otroški pevski zbor podružnične šole Notranje Gorice. Letos jih je v zborčku kar 30. Zelo radi pojejo ljudske pesmi. Thank you.
Stopajo copatki, nazijo po
Berlin. Ring.
pozdravljamo otroški zbor podružnične šole Dolsko. Tudi oni radi pojejo vesele pesmice, s katerimi razveseljujejo na različnih šolskih in občinskih prireditvah. Še prej pa uganka, trpelatka po moje. Plašče krneč, pike so črne, s prska zletela je, daj se spet vrne. Bravo! Pa če je primela, jo bože pa pel, pa če je primela.
nastopajo na različnih prireditvah. Lani pa so pripravili pravi musical, s katerim so razveselili mnogo gledalcev. Gostovali pa so tudi na odru naše brezove dvorane. Sredi zelene trate raste zeleno drevo. Na njem zame in zate mile ptice pojo. Če jih nisi čul včeraj, jih poslušaj nocoj. Danes in jutri in zmeraj njihov ščebek je tvoj. Jaz sem ga slišal davno, ti ga poslušaj zdaj. V njem je zapeto glavno, važno, navekomaj. Da si majhen kot mravlja in velik kot ocean. In da v tebi proslavlja sonce svoj rojstni dan. Thank you.
No zdaj pa že čas, da vam jaz še nekaj zares povem. Vsi verjetno še poznate, ampak vse se vam bom predstavila. Sem Pika Polonica, smo ga slavila leta Pampermita Maritorove, zela Dogorgovica, ščih kapitana vraca Dogorgovice, zmušnjega guzirja, stanjega letoželjskega kralja. Ampak na kratko mi lahko rečete tudi sam Pika. Mogoče veste, da smo 2. aprila praznovali svetovni dan knjig za otroke. In seveda je praznovala tudi moja ljuba Astrid Lindgren, ki sem jo izmislila pred 73 leti. Ja, prav sem slišala, ampak se po mojem pa kar dobro zdela za svoje leta, no? Danes poslušamo tudi lepo poezijo, ki sem za otroke spisal odlični ustvarjalci otroške literature. Tole Pavček, Niko Grafenauer, Svetlana Makarovič pa Anja Štefan. Ta je svojo pesmico Sedem lisičic navdušila tudi pevce otroškega pevskega zbora osnovne šole Janka Modra. Thank you.
Zbor Brezovica. Nastopajo na različnih prireditvah, velikokrat tudi na dobrodelnih. Imate radi mačke? No, potem boste zagotovo uživali na mačjem koncertu. Oh.
25 pevcev mladinskega pevskega zbora Kondolf bi težko spravili v naš mali avto. Zato so na današnji nastop pripeljali kar z avtobusom. Tokrat samo do Brezovice. Kako ptica nežno pa.
Zato pa ne bo odveč občuteni verziji Mika Grafenauerja o življenju. Življenje ne more živeti tako, da stoji. Najmanj, kar mora početi, je to, da na njih visi. Življenje se včasih drži veselo na smeh, a včasih ga stržkateli solze v očeh.
A me slišiš? A si dober? A, ne te noče skrbi za me. Le, jaz sem v šoli in sem čist pridna. Tale pesemca letavo bo za te. Thank you.
dragi pevci in spoštovano občinstvo. Preden se razidemo, predajam besedo gospe Tatjani Avsec, vodi Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti območne izpostave Ljubljana okolica, ki bo zborovodjem podelila spominska priznanja za sodelovanje na današnjem srečanju. Dragi mladi pevci in pevke, prav lepa hvala za odlično zapete pesmi, ki smo jih slišali danes. Nekateri ste zapeli morda na tej reviji prvič, drugimi se bomo še srečevali, nekateri pa ste zapeli zadnjič. Vsem skupaj pa želim, da naj vas pesem in veselje in ljubezen do pesmi spremlja povsod, vedno in povsod, na vseh vaših poteh. Seveda se moramo posebej zahvaliti in še enkrat zaploskati tistim, ki so vse skupaj to povezale v sozvočenje, ki smo jih slišali danes, toliko različnih glasov v tako lepa sozvočja, kot so zvenela današnje pesmi, to pa so zborovodkinje. In podelili bomo priznanja za sodelovanje in za ta trud, ki so ga vložile v vse to, kar smo videli. Na oder naj pridejo Alenka Pirnat, otroški pevski zbor podružnične osnovne šole Notranje Gorice. Irena Kosanc in Carmen Penko. Otroški pevski zbor podružnične Gorice, osnovne šole Notranje Gorice. Maja Logar, otroški pevski zbor podružnične osnovne šole Dolsko. Natalija Rus. Zato seveda to velja vsej ekipi, ki sodeluje pri tem in seveda Poloni Ravšel, ki jo danes žal ni z nami, ampak ji želimo vse najboljše. In zato vabim pa na oder ravnateljico osnovne šole, da prejme en svet.
še dve rožici si seveda zaslužita tudi naši povezovalki, ki sta to tako lepo povezali v celoto, Pika in Urška. Za lepo petje in ustrajno delo. Vam, dragi gostje, pa hvala za obisk. Nasvidenje in srečno pot domov.